Lepo pozdravljeni. Torej pozdravljamo vas v imenu zavarovalnice Generali. Torej, epidemija virusa nas je spodbudila k intenzivnim aktivnostim in spremembam našega vsakodnevnega življenja. Želja zaščititi sebe in svoje najbližje. Je pomembno, da se zavedamo, da zato lahko največ naredimo prav sami. Zato vam v zavarovalnici Generali pripravljamo zanimive dogodke, združene v pobudo Najboljše zavarovanje je tvoje ravnanje, ki je namenjeno prav zavedanju, da je naše lastno ravnanje najboljše zavarovanje pred nezgodami, nesrečami in boleznami. V okviru te pobude smo izvedli že dva dogodka. Pred 14 dnevi smo gostili dr. Mateja Tušeka, ki je imel predavanje Psihologija ljudi v pogojih izolacije. To predavanje imamo tudi posneto in si ga lahko gledate na naši spletni strani generali.si. Prejšnji teden pa nas je s koncertom iz dnevne sobe zabaval Rok Trkaj. Tudi danes nadaljujemo s tovrstnim predavanjem v okviru inicijative Najboljše zavarovanje je tvoje ravnanje. O epidemiji, ki je bistveno spremenila našo vsakodnevno rutino in življenje, bo spregovoril specialist družinske medicine Žiga Hladnik, ki je tudi sodelavec ambulante Zdravje AS. In mu tudi predajam besedo. Boštjan, hvala lepa. Jaz bi vse poslušalce najprej lepo pozdravil. Kot je Boštjan že povedal, sem zdravnik družinske medicine in se pri svojem delu ukvarjam delno z ambulantnim delom, deloma pa z obiski bolnikov na domu, predvsem tisti, ki težje prihajajo do ambulante. En del mojega dela pa zavzema tudi zdrav življenjski slog, predvsem kaj pravzaprav zdrav življenjski slog predstavlja in kako pravzaprav pomagati ljudem, da stvari na tem področju spremenijo. Današnje srečanje oziroma webinar bo imel nekak dva dela. V prvem delu bom na kratko predstavil spoznanja o epidemiji bolezni COVID-19. Ne vemo še veliko stvari, ampak z vsakim dnem pa se objavlja več in več podatkov, kako sama epidemija napreduje, kako napreduje medicinska stroka, novi pogledi o tej bolezni in tako. V drugem delu bomo pa poskušali razbiti nekaj mitov. Če vas karkoli zanima, ste vabljeni, da zapišete svoje vprašanje. Vprašanj ne bom mogel sproti gledati, ampak jih bomo pogledali na koncu, tako da bomo probali tudi na čim več jih vprašanj odgovoriti. Zdaj pripravil sem okrog 30 diapozitivov, tako da bi prvi del trajal nekje okoli pol ure do 40 minut, potem bomo pa se posvetili vašim vprašanjem. Zdaj, kako pravzaprav bi naš spored gledal? Najprej bi povedali nekaj besed, pravzaprav kaj virusi sploh so, kaj so te male zadeve, ki nam povzročajo toliko težav, kakšne so značilnosti same bolezni COVID-19, kakšni so sistemski ukrepi za upočasnitev širjenja same epidemije, in predvsem se bomo pa ustavili na možnih ukrepih posameznika za zmanjšanje možnosti okužbe. Namreč o teh stvareh, kaj bom rekel, izvaja država, smo slišali že ogromno. Jaz sem sicer na kratko ponovil, veliko stvari se bo tudi ponovilo že od stvari, ki jih že poznate, ampak zagotovo boste slišali tudi kaj novega. Predvsem pa o tem, kaj lahko sami ukrenemo, zato da zmanjšamo možnost, da se okužimo in da zmanjšamo težji potek bolezni. Na koncu bomo pa govorili tudi nekaj o mitih in poskušal bom odgovoriti na čim več vprašanj, ki boste zastavili. Zdaj najprej, če začnemo s tem, kaj pravzaprav virusi so. Virusi so majhni delci, ki so sestavljeni iz nukleinske kisline in obdani zaščitnim ovojem. Ta je lahko iz beljakovin ali pa iz maščobe. Zdaj vidimo, da so najrazličnejših oblik, poznamo jih okoli 5000 vrst.
In poimenujemo te vrste glede na to, kakšne oblike pravzaprav so, lahko so večkotni, lahko so kroglični, lahko so sestavljeni. Samo ime virus izhaja iz latinske besede, ki pomeni slus ali strup. Značilno virus je, da pravzaprav lahko okužijo vse vrste biti, tako živali kot rastline in tudi bakterije. Sama velikost virusov je izjemno majhna. Se pravi, mi jih z navadnim svetlobnim mikroskopom ne moremo videti. Če vemo, da so celice nekje v razredu tisočinke oziroma nekaj tisočink milimetra, so virusi še tisočkrat manjši. Govorimo o nanometrih. Nekje okrog 30 do 300 nanometrov merijo virusi, kar je ekstremno majhno. Kar je pomembno, je to, da za razmnoževanje potrebujejo gostiteljevo celico. Sami od sebe se razmnoževati ne morejo. Z temi beljakovinami v svojem oboju se na celico primejo in nekako zmuznejo skozi membrano, ter se vežejo na DNA od gostitelja. Gostiteljeve celice, tam se vanjo ugradijo in sprožijo določene procese, ki povzročijo, da se sam virus razmnožuje. Pri tem pa velikokrat celico tudi poškoduje in seveda tako povzroči bolezen. Virusi povzročajo veliko pogostih bolezni, ki jih poznamo, kot so recimo ošpice, vodenja koze, herpes, hepatitis, meningitis, AIDS in seveda druge. Zdaj, koronavirusi so eni izmed virusov, ki so zelo pogosti v naših krajih. Odkrili so jih nekje v 60-ih letih 19. stoletja in vsako leto povzročajo nekje 15-30% prehladnih obolenj. Pod elektronskim mikroskopom jih vidimo nekako kot take kroglaste strukture z temi žarki, ki izgledajo kot krona. Zato so tudi dobili svoje ime. Zdaj, bolezni, ki jih koronavirusi povzročajo, so navadno blage. Redki med njimi pa povzročajo tudi težje bolezni. Naprimer, v 21. stoletju sta bila dva izbruha in sicer tako imenovan MERS. Ta je bil še posebej hud, ker vemo, da ta virus povzroča zelo visoko smrtnost, tam okrog 35% ljudi se z njim okužuje tudi umrlo, vendar na srečo se med ljudmi ni prenašal, ampak se prenašal samo živali. Druga taka epidemija, na srečo tudi manjša, je bila epidemija SARS-a. Ta je imel nekoliko manjšo smrtnost, prav tako pa je bilo zanj značilno, da se je slabše prenašal med ljudmi kot ta novi koronavirus, ki smo mu pričali v letošnjem letu. Ta koronavirus, ki je začel razsajati konec decembra na Kitajskem, so poimenovali SARS-CoV-2 bolezen, ki jo povzroča pa COVID-19. Zdaj, kako se sam virus prenaša? Ugotovili so, da se prenaša s kužnimi kapljicami, ki se sproščajo ob govoru, dihanju, kašljanju, kihanju. Tukaj na desni vidite sliko, kakšen oblak kapljic povzroči kašelj. Te kapljice nekaj časa letijo v zraku, potem pa se posedajo na površino in v obeh oblikah jih pravzaprav lahko vnesemo v svoje sluznice. Tako, da se recimo teh površin dotaknemo in se potem dotaknemo nosu, ust ali očesne veznice. V zadnjem času pa so nekako ugotovili, da verjetno obstaja tudi možnost, da se prenaša preko aerosola. Aerosoli so pa zelo drobne kapljice, ki so velikost recimo megle, kar pomeni, da letijo po zraku dalj časa. In morda se lahko s tem virusom okužimo tudi
recimo, če smo samo v isti sobi z okuženo osebo, te kapljice rabijo dalj časa, da padejo na same površine, tako da jih lahko tudi vdihnemo in se na ta način okužimo. Virus so drugače odkrili tudi v blatu okuženih oseb, vendar, da bi bil to pomemben prenos, okužbe do zdaj niso ugotovili. Spravi, virus SARS-CoV-2, ki povzroča novo koronavirusno bolezen, prizadane večinoma dihala. Ne izključno, vendar pa v veliki, veliki večini primerov se okužba pojavi v dihalih. Navadno gre za zelo blage okužbe v zgornjem delu dihal, tam, kjer pride prvo v stik s sluznicami. Lahko se tukaj okužba ustavi, lahko pa potuje naprej navzdol, nekje meja med zgornjimi in spodnjimi dihali so glasilki. Če virus potuje naprej navzdol, gre po sapniku v obe sapnici in lahko vse do pljučnih mešičkov, kjer se vrši izmenjava plinov med krvjo in vdihanjem zraka. Če tam pride do vnetja, lahko pride do pljučnice. Pljučnica, če je samo omejena na eno določeno manjšo področje pljuč, govorimo o manjši pljučnici, če pa bolezen prizadene celotna pljuča, govorimo pa o razširjeni pljučnici, ki pa seveda lahko povzroči hujše težave. Tak človek ima zmanjšano možnost izmenjave plinov, po drugi strani pa tudi samo prežetje pljuč z vnetnimi celicami, gnojem in mrtvimi celicami povzroči, da veliko težje dihamo. In to je glavni vzrok, zakaj dejansko ljudje, kjer pride do okužbe spodnjih dihal, potrebujejo ventilator. Se pravi, to je naprava, ki nam pomaga našim dihalnim mišicam pri, bom rekel, premikanju pljuč, da lahko sploh do izmenjave plinov dihal. Tukaj igra pomembno vlogo tudi naš imunski odziv. Namreč, velikokrat se zgodi, da je naš imunski odziv pretiran. Sam imunski odgovor na virus povzroči padanje celic v pljuča in tam te celice lahko delajo tudi škodo, tako da uničujejo pljučno tkivo. In to je eden izmed pomembnih mehanizmov, kako pri mladih prihaja tudi do pomembnih poškodb pljučih in hudih oblik bolezni. Če gremo naprej, kakšne so značilnosti okužbe s tem virusom? Ugotovili so, da je inkubacijska doba nekje 2 do 14 dni. Vendar nekateri podatki kažejo, da je lahko tudi daljša, tudi do 1 meseca. Potek bolezni je nekje v 80% blag. Pri nekaterih do bolezni sploh ne pride. Pri 20% pa je težji. In pri približno polovici od teh je potrebno bolnišnično zdravljenje, še pri polovici od teh pa mehanska ventilacija za podporo dihanja. Za težji potek bolezni je značilno to, da se pojavijo simptomi najprej v zgornjih dihalih in potem v drugem tednu se šele preselijo težave navzdol, kjer je glavni simptom predvsem težko dihanje. Razlogi, zakaj pravzaprav se bolezen lahko konča s smrtjo, so navadno dihalna odpoved, lahko pride ob tem tudi od odpovedi ledvic, septičnega šoka, lahko pa tudi do odpovedi več organov naenkrat. Pri blažjem poteku bolezni se težave ponavadi popravijo v tednu do 2, pri težjem pa lahko trajajo tudi več tednov. Zdaj na desni vidimo po pogostosti simptome, ki se pri tej bolezni pojavljajo, vidimo, da je
večina simptomov zelo nespecifičnih. In dejansko te bolezni ne moremo ločiti od navadnega prehlada ali od gripe. Edini simptom, ki se v veliko večji pogostosti pojavi pri bolezni COVID-19, je pravzaprav ta zadihanost. Vsi ostali so pa pravzaprav popolnoma enaki pri prehladu in tudi sami gripi. Kako postavimo samo diagnozo? Kot sem rekel, po klinični sliki je pravzaprav ne moremo ločiti te okužbe od okužbe dihal z drugimi povzročitelji. Okužbo potrdimo z brisom in sicer možen je bris nosu, žrela ali pa izpljunka. To se naredi tako, da se podrgne zvatirano paličico po sluznici in pošlje na mikrobiološko testiranje, kjer se s posebno metodo, ki se imenuje PCR, ugotavlja prisotnost virusne nukleinske kisline. Bris je v določenih primerih lahko lažno negativen. To je predvsem takrat, kadar človek nima nobenih znakov bolezni ali pa takrat, kadar se bolezen preseli v spodnja dihala in je lahko bris v zgornjih dihalih pravzaprav lažno negativen. Se pa v današnjem času sedaj ne jemlja več brisov vsem, ampak samo tistim, kjer je to potrebno zaradi resnosti stanja. Zdravniki, tako v družinski medicini, kot tudi na drugih oddelkih, smatramo pravzaprav sedaj vse, ki imajo respiratorne infekte kot obolele. Zdaj, kako samo bolezen zdravimo? Kot pri večini viroz, za zdravljenje nimamo nobenega specifičnega zdravila. Zato je zdravljenje pri lažjem poteku bolezni enako kot pri vseh drugih virozah. To je simptomatsko. Če so težave predvsem z izcedkom iz nosu, zdravimo to, naprimer z čiščenjem nosu s fiziološko raztopino. Če je problem predvsem bolečina v žrelu, zdravimo to z antiseptiki za žrelo, si pomagamo. Če je temperatura problem, potem uporabljamo sredstva za znižanje temperature, kot je naprimer paracetamol. Pri hujše potekajočih okužbah pa je nujna pravzaprav pomoč strani ventilatorja in zdravljenje v bolnišnicah. Ker dejansko drugače človek zaradi same bolezni omaga in se lahko zaključi smrtjo. Preizkušajo pravzaprav ogromno število zdravil, ki bi bila lahko učinkovita v teh primerih, vendar za enkrat še zdravil, ki bi bila izrazito učinkovita, niso ugotovili. Vendar verjetno s časoma bodo tudi ta razvita. Če pogledamo, kakšna je razširjenost, kakšne same bolezni po svetu, vidimo, da v tem trenutku pravzaprav zajema največji delež, zajemajo države, ki, bom rekel, so bolj razvite. Predvsem prednjači Evropa in Severna Amerika. Bomo videli, kaj se bo zgodilo v manj razvitih državah, tam je namreč demografska slika popolnoma drugačna, bistveno več je mlajših oseb, za katere pa vemo, da ta bolezen poteka pri njih bistveno drugače kot pri starejših. Tako da bomo videli, ali bo to na manj razvite države imelo pomemben vpliv ali ne. Zdaj, če pogledamo število gibanja okuženih oseb v svetu, vidimo, da se je od januarja pravzaprav začelo nekje to izrazito povečevanje, sprva počasi, to so še kitajski podatki, nekje do marca, potem v marcu, ko so se začele okužbe
v Evropi, pa je prišlo do skokovitega porasta in seveda razširitve virusa po celotnem svetu. In zdaj smo prišli do številke približno 1,5 milijona, kar je pravzaprav že zelo visoko. Zdaj, smrtnost same bolezni je zelo različna. Določene starostne skupine so bistveno bolj ogrožene kot druge. Vidimo, da do 50. leta je smrtnost zelo, zelo majhna. Govorimo bolj v promilih, kar pomeni v enem do dveh na tisoč, ki imate lahko potek bolezni tako hud, da se konča s smrtjo. Po 50. pa se ta verjetnost strmo dvigne. Verjetno to nekako spremlja tudi naraščanje števila kroničnih nenalezljivih bolezni. Namreč smrtnost glede na spremljajoče bolezni je bistveno višja, kot če človek nima bolezni. Če pogledamo recimo pri tistem, ki ima povišan pritisk, je verjetnost, da se bo bolezen končala smrtjo kar 6%. Pri srčno-žilnih še več, 10%. Prav tako je večja pri tistih, ki imajo sladkorno bolezen, kronične bolezni dihal, rakave bolezni. Točim pri tistih, ki nimajo spremljajočih bolezni, tudi če so starejši, smrtnost relativno nizka. Zdaj, za zmanjšanje smrtnosti je ključno upočasniti samo širjenje bolezni. Svetovni podatki kažejo zelo različne številke smrtnosti. Nekje od 0,25% pa vse do 10%. Velike razlike so posledica velikih razlik pravzaprav v načinu štetja obolelih, različnih sposobnostih nudenja primerne zdravstvene oskrbe in starosti obolelih. Ker imamo v Sloveniji zelo omejene možnosti intenzivnega zdravljenja, je zato pri nas nujno omejiti število kritično bolnih. Drugače lahko pride do tega, da bi se sistem intenzivnih enot prenasičil in ljudje bi nam tako, kot se to dogajalo v prizadetih območjih Italije, lahko umirali zaradi tega, ker ne bi bilo za dosti dobre pomoči. Namreč z dobro strokovno oskrbo, tudi kritično bolnih, se da v kar velikem procentu ljudi rešiti. Zdaj, kaj lahko dejansko naredimo? Kaj se že izvaja? Predvsem so najpomembnejši pri epidemijah na nivoju celotne populacije sistemski ukrepi. To izvaja država, lahko pa seveda posamezniki tudi tukaj bistveno vplivamo, tako da te sistemske ukrepe upoštevamo. Ne pa to ni vse, kar lahko naredimo. Skrb za lastni imunski sistem je izredno pomembna stvar, namreč lahko imamo sami bistven vpliv na to, ali zmanjšamo verjetnost, zato da se za samo boleznjo okužimo, ali pa zmanjšamo verjetnost, zato da se bo bolezen razvila v hujšo obliko. Zdaj, državni ukrepi so sicer neprijetni, a so v takih primerih nujni. Namreč država je uvedla te ukrepe z dvema glavnima namenoma. Eno je upočasniti naraščanje števila obolelih, drugo je pa povečati zdravstvene kapacitete. Zdaj, za upočasnitev naraščanja števila obolelih so najprej omejili združevanje, potem smo počasi zaprli delovna mesta ali pa jih močno omejili. Večina trgovin, so trgovine z nujnimi potrebščinami, so se zaprle. Uporabljati smo začeli zaščitno opremo, v zadnjem času pa vemo, da so nam omejili tudi gibanje med občinami. To so ukrepi, ki so sicer neprijetni, vendar za zmanjšanjem
možnosti stikov z drugimi ljudmi seveda lahko naraščanje števila obolelih bistveno znižano. Tako so pa na nivoju države poskusili povečati zdravstvene kapacitete, predvsem z reorganizacijo zdravstva. Tako so prekinili specializacije in vse specializante vrnili v njihove matične ustanove, da so se lahko vključili v proces zdravljenja pacijentov s COVID-om, če bi bilo to potrebno. In druga pomembna stvar pa je bil nakup dodatne opreme, tako se je nakupovala zaščitna oprema in seveda novi respiratorji, ki so tako kot v večini držav v Sloveniji v pomankanju, če bi prišlo do velikega naraščanja števila obolelih. Zdaj, v čem je pravzaprav smisel teh ukrepov? Želimo pravzaprav preprečiti ta nenadni velik porast. To krivuljo ste zagotovo že videli. Brez preventivnih ukrepov bi število obolelih nenadoma zagotovo zelo hitro poraslo in hkrati z porastom števila obolelih bi naraslo tudi število kritično bolnih oziroma tisti, ki bi potrebovali bolnišnično zdravljenje, intenzivne oddelke in respiratorje in z današnjimi kapacitetami nikakor ne bi mogli vseh, bom rekel, primerno zdraviti. Zato bi en del teh bil zdravljen neoptimalno, kar bi seveda število smrti bila veliko, zelo povečalo. Če pa z našimi ukrepi to krivuljo raztegnemo, potem po enem ločenem trenutku ne sežemo tudi v samem vrhu kapacitet zdravstva, hkrati pa se en del teh, ki so zboleli na začetku, tudi že pozdravi in postanejo delno imuni, tako da v idealnem scenariju pravzaprav bi to pomenilo, da pravzaprav naše intenzivne enote ne bi bile prezasedene in bi pravzaprav lahko zelo kvalitetno nabavili vse kritično bolne. Zdaj, ali so bili ti sistemski ukrepi, ki smo jih uvedli, pravzaprav uspešni? To je graf, ki so ga strokovnjaki na fakulteti za naravoslovje in matematiko naredili. Vidimo, da je do 15. marca bilo naraščanje števila primerov bistvenejše kot po 15. marcu, ko so se ukrepi začeli sprejemati. Tako da lahko rečemo, da smo z ukrepi zelo učinkovito pravzaprav znižali naraščanje števila obolelih in tako nekako lahko zelo pozitivno gledamo na to, da bomo uspeli to krivuljo toliko raztegniti, da bojo vsi, ki so potrebni pomoči v bolnišnicah, to tudi dobili. Hkrati pa vidimo, da to je pa modra krivulja, da se tudi število ozdravelih že povečuje in ti seveda računamo na to, da ne morejo še enkrat zboleti in da bodo nekako tudi oni pripomogli, da se to število ne bo več tako povečevalo. Zdaj, kakšna je pravzaprav prihodnost, je pravzaprav odvisno od tega, kako se bomo teh ukrepov držali, kako uspešno bomo pravzaprav v nadaljevanju speljali vse ukrepe. Če bomo zdržali pri današnjih vrednostih, blagem zmanjševanju ali pa celo ustavljanju števila na novo okuženih, potem se lahko na tem mestu ustavimo in dejansko epidemijo popolnoma sploščimo, da tako rečem, in lahko rečem, da smo za enkrat lahko zelo optimistični. Zdaj, kam nas pravzaprav to uvršča v primerjavi s drugimi državami? Ta graf je sicer nekoliko slabši in tudi starejši že, vendar vidimo, da dokler nismo sprejeli strogih ukrepov, smo šli nekako z večino ostalih držav v Evropi in tudi v svetu, kjer je število obolelih zelo strmo naraščalo. Z samimi drugimi ukrepi, pravzaprav, ki jih je država sprejela, pa se je
število novo obolelih močno upočasnilo. Tudi če pogledamo zdaj, nekaj čez 1000 obolelih, nekje tukaj le smo, kar pomeni, da je ta krivulja približno tako, s čimer smo lahko precej zadovoljni. Ta pa glede smrtnosti, smo nekje v zlati sredini, tukaj nekje v področju 3,5-4% z nekje 1000 obolelimi, glede na to, da imamo veliko obolelih v domovih starejših občanov, je to kar dober odstotek, kljub vsemu. Zdaj pa prihajamo na ta drugi del. Kaj lahko mi kot posamezniki ukrenemo za zmanjšanje verjetnosti, da zbolimo za samo boleznjo ali preprečimo hujši potek bolezni? Zdaj imamo štiri glavne skupine. Eno je skrb za zdravo prehrano, potem redna telesna aktivnost, je tudi zelo pomemben dejavnik, škodljivi stres vpliva na imunski sistem in zadosti spanja. Imamo pa še nekatere tere splošna priporočila, ki morda ne veljajo toliko sedaj v času same epidemije, vendar na splošno. Sama skrb za kožo, recimo pretiravanje z agresivnimi mili in razkužili, običajno ni smiselno, zaradi tega, ker se s tem zaščitne snovi z kože izperajo in pravzaprav koža, ki je pretirano razmaščena, če tako rečemo, pravzaprav se lahko kolonizira ali pa naseli z več mikroorganizmi, kot če je ne bi tako agresivno spirali. Druga pomembna stvar, ki je pomembna predvsem v mladosti, je, da ne zavijamo otrok in jih ne varujemo preveč pred zunanjim okoljem. Namreč, tako imamo sterilno okolje, ni najboljše za razvoj imunskega sistema, ker v nasprotnem primeru ne bo dovolj aktiven in je lahko njegov odziv v naslednjih letih, desetletjih, da to slabši. Vsekakor pa škodijo tudi razno razne škodljive razvade, predvsem so tukaj na prvem mestu cigarete in tobačni izdelki in prekomerno uživanje alkohola. Zdaj, če gremo najprej na prehrano. Z zdravo uravnoteženo prehrano lahko v telo pravzaprav unesemo vse snovi, ki jih telo potrebuje za boj proti virusu in za ohranjanje zdravja. Zdrava prehrana je pravzaprav uravnotežena prehrana. Če pogledamo to slikico na desni, vidimo, da en tak zdrav obrok vsebuje približno polovico sadja ali zelenjave, ki nam zadosti potrebe po mikrohranilih, to je predvsem po vitaminih in mineralih. Približno četrtino takega krožnika vsebuje ogljikove hidrate, ki so naša energija, približno eno četrtino pa beljakovinski obrok. Beljakovinska živila so tista, ki nam pravzaprav omogočijo delce, ki bodo popravili škodo, ki jo sama infekcija naredi. To so nekako sestavni deli gradniki našega telesa in popravljajo tako organe, kot vsa ostala poškodovana tkiva. Kaj je predvsem pomembno, je, da tak uravnotežen obrok pojemo približno trikrat dnevno. Tako se nekako trikrat dnevno priporoča, da se poje sveže sadje in zelenjavo. Sadje nekje se priporočila pravijo okrog pol kile dnevno, kar pomeni 2 do 3 kose običajnega sadja, kot so recimo jabolka, hruške. Zelenjavo pa v čim manj predelani obliki ob vsakem glavnem obroku. Zdaj, pomembno je, da nadomestimo mastna, predvsem z živalskimi maščobami bogata živila z manj mastnimi, kot je na primer
Plava riba, ta je sicer izjema, je sicer dosti mastna, vendar ima specifične maščobe v sebi, se pravi omega-3 maščobne kisline, ali pa z rastlinskimi viri beljakovin, kot so soja, nedeča. Pomembno pa je, hkrati pijemo tudi za dosti čiste vode. Zdaj, hrana sama po sebi zadosti vsem trebam organizma, če je uravnotežena. In običajno ni potrebno dodajati vitaminov, mineralov ali pa drugih dodatkov, razen če je dokazano pomankanje. Kljub temu, da vemo, da so nekatera mikrohranila, recimo kot so vitamini C, vitamin D, vitamin E, minerali cink in selen, ter naprimer aminokislina glutamin, pomembni za delovanje imunskega sistema, da bi jih nadomeščali preventivno, nekako ni smiselno. Ker lahko, če ne vemo, kaj v telesu s tem povzročimo tudi prekomerno kopičenje in tudi stranske učinke. Izjema pri tem je morda le vitamin D. Namreč vitamin D je zelo poseben vitamin. Hkrati s tem, da uravnava ravnotežje kalcija, fosforja ter presnovo kosti, deluje v telesu tudi kot hormon in imunomodulator, se pravi, močno vpliva na izraženost ali pa aktivnost samega imunskega sistema, imunskih celic. In same imunske celice imajo veliko receptorjev zanj. In znano je, da vitamin D izboljšuje sposobnost gibanja in fagocitoze samih imunskih celic. In hkrati izboljšuje zaščitno pregrado epitelijev. Epiteliji so povrhnjice, predvsem v prebavni poti, spravi v črevesju, deluje pozitivno, tako da ima veliko pozitivnih učinkov. Poleg tega, da deluje stimulativno oziroma ugodno na imunske celice, pa ima vitamin D verjetno tudi nekaj prijemališč, ki specifično preprečujejo koronavirusu COVID SARS-CoV-2, da bi prišel v celico. Namreč deluje na enake receptorje, kamo se veže tudi ta virus, zato da prehaja v celico in tam dela škodo. Ugotovili so, da pomanjkanje vitamina D pravzaprav spremlja številne kronične bolezni, kot so na primer sladkorna bolezen, astma in revmatoidni artritis. Dokazali pa so, da dejansko pomankanje in dodajanje o pomankanju zmanjšuje možnost okužb, tako dihal kot sečil, hkrati pa tudi okužb z virusom HIV. Zdaj, vitamin D dobimo na dva načina. V 80% nastaja v koži pod vplivom UV žarkov. Če vas zanima, na primer, koliko časa potrebuje telo, da zapolni zaloge oziroma dnevne potrebe in nekje samo 15 minut, recimo izpostavljenih delov, večjih delov kože, v popoldanskem soncu v toplem delu leta in zadostimo potrebam po vitaminu D. 20% vitamina D pa prihaja iz hrane. Bogata živila z vitaminom D so predvsem mastne ribe, naprimer plava morska riba ali pa losos, pa tudi jajca imajo ga kar precej. Vitamin D se dobi tudi v obliki kapljic in nekje priporočljiv dnevni odmerek je 600 mednarodnih enot, ker ima vitamin D zelo dober varnostni profil, tako da ga je kar težko, bom rekel, vzeti preveč in da bi s tem delali škodo telesu, je morda eden izmed tistih vitaminov, ki ga je smiselno v tem času celo dodajati, posebej, če se z laboratorijsko preiskavo zgodi oziroma ugotovimo, da ga imamo v telesu premalo.
v zimskih mesecih drugače je pomankanje vitamina D kronično. Zdaj, še ena zanimiva stvar, ki se v zadnjem času pojavlja, je post za izboljšanje imunskega sistema. Dejansko so v zadnjih letih raziskave pokazale, da pri postu prihaja do imenovanega resetiranja imunskega sistema. Sprva pride do zmanjšanja količine obrambnih celic, ob ponovnem pričetku uživanja, se pravi po koncu posta, pa se te spet aktivirajo v krvotvornem organu, se pravi v kostnem mozgu in pride do proizvodnje novih celic iz matičnih celic. Dokazali so številne pozitivne učinke samega postenja, kot je znižanje krvnega tlaka, znižanje vrednosti holesterola, sladkorja in tudi sistemskega vnetja. Ketoni, ki se ob tem sproščajo, poleg tega, da predstavljajo alternativno gorivo za sladkor, pa spodbujajo tudi gene k proizvodnji proteinov, ki so pomembni za zdravo življenje in staranje. Zdaj, tukaj ni še čisto jasnih smernic, kakšne vrste posta bi lahko pomagale. Nekako nakazuje se, da verjetno post daljši od 24 ur dejansko za čas postenja zmanjša imunsko odzivnost telesa in tudi poslabša oziroma poveča dovzetnost za infekcijske bolezni. Če je pa odpornost krajša, če je pa post krajši, pa se dejansko lahko te učinki tega pozitivnega resetiranja imunskega sistema celo pokažejo. Vendar za enkrat tukaj jasnih smernic ni, da bi uporabljali post kot eno obliko zdravljenja, vsaj dolgotrajni post, za enkrat smiselno ni. Naprej, če gremo k telesni aktivnosti, je ponovno to ena izmed zelo, zelo pomembnih dejavnosti, ki jih lahko izvedemo za zmanjšanje respiratornih okužb. Ugotovili so, da zmerno aktivni posamezniki imajo kar 40-50% manj okužb v primerjavi z neaktivnimi, če gledamo na število dni. Zmanjša se tako število okužb, kot tudi trajanje same bolezni. Sama telesna aktivnost zgleda, da aktivira imunske celice, tako da so bolj aktivne in bolj aktivno iščejo bakterije in viruse po telesu. In sam učinek je viden tako neposredno po vadbi, pa tudi dolgoročno. Teorije, kako sama telesna aktivnost vpliva na imunski sistem, je pravzaprav jih je več. Ena možnost je, da v dihalih fizična aktivnost mehansko odstrani same mikrobe. Druga teorija pravi, da se s povečanjem prekrvavitve v vrcah poveča dostop in količina obrambnih celic in s tem poveča možnost, da se hitreje in močneje sam odziv telesa vzpostavi. Morda igra vlogo tudi povišana temperatura ob sami telesni aktivnosti, morda pa tudi znižanje hormonov, ki nastajajo ob stresu, lahko pomembno vpliva. Zdaj, imamo tako imenovano J-krivuljo, če pogledamo intenzivnost vadbe in pojavnost okužb. Kar pomeni, da človek, ki je neaktiven, ima relativno višjo verjetnost, da bo zbolel za okužbami, kot človek, ki je zmerno telesno aktiven. Ob tem lahko rečemo, da če človek močno poveča svojo aktivnost, s tem tudi prizadane svoj imunski odziv. Zdaj, kaj je to zmerna telesna aktivnost, lahko v grobem rečemo tako, da telesna aktivnost je zmerna takrat, kadar se ob telesni aktivnosti
lahko še normalno pogovarjamo. Da nismo preveč zadihani, da smo sicer nekoliko zadihani, ampak se še lahko pogovarjamo, se pa v tem tudi rahlo vznojimo. Če govorimo o srčnem utripu, ki je recimo en dober pokazatelj našega napora, nekje med 100 in 120 utripov na minuto, velja za enozmerno obremenitev. Nekoliko višja je lahko pri mlajših, nekoliko nižja pri starejših. Zdaj, ta del, težka aktivnost, ni pri vseh ljudeh enaka. Tega se moramo zavedati. Zato, ker tisti, ki so zelo dobro pripravljeni, bom rekel, tudi pri svojem običajnem treningu, ki lahko recimo predstavlja 10-15 km teka dnevno, če so to sposobni narediti večkrat tedensko, ne bo znižala imunske sposobnosti, čeprav bi jo znižala pri enem poprečnem človeku. Se pravi, profesionalni športniki in zelo dobro pripravljeni rekreativci lahko svojo aktivnost, ki jo imajo vsak teden, vzdržujejo brez straha, da bi to zmanjšilo imunsko sposobnost telesa. Stres je naslednji dejavnik, ki močno vpliva na imunski sistem. Zdaj, dogodki, ki nas stres povzročijo, se imenujejo stresorji. Če mi tak dogodek zaznavamo kot tak, da mu ne bomo kos, to povzroči negativni stres. Negativni stres povzroči negativna čustva, ki po eni strani povzročajo to, da se odločamo slabo za zdravje, se pravi, manj skrbimo za telesno aktivnost, manj skrbimo za zdravo prehrano, na primer. Po drugi strani pa negativna čustva in stres, negativni stres, povzročajo aktivacijo simpatičnega živčevja in stresnih hormonov, ki dolgoročno povzročajo spremembe tako v imunskem sistemu, v drugih organskih sistemih, kar na koncu poveča verjetnost za nastanek bolezni ali pa napredovanje že obstoječih bolezni. Zdaj, ni vsak stres enak. Predvsem je trajanje stresa tista, ki vpliva na to, kako bo to vplivalo na samo verjetnost za okužbo. In sicer ultrakratki stresi, ki trajajo recimo nekaj sekund, recimo da se zgodi nekaj na cesti, nenadoma in to čez sekundo, dve, mine, tri, taki stresi pravzaprav ne povzročajo padca imunskega sistema. Prav tako ne povzročajo bistvenega upada obrambnih sposobnosti kratkotrajni stresi. To so tisti, ki trajajo minute ali pa mogoče ure, kot se recimo stres pred izpitom podobnega. Največjo škodo na imunskem sistemu delajo dolgoročni stresi. To so tisti, ki se vlečejo tedne, mesece in leta. Zdaj, tehnik za zmanjšanje stresa imamo pravzaprav ogromno. Zdaj, tukaj je pomembno, da si ljudje zberejo tehnike, ki pomagajo njim, ki so jim domače. Tukaj imamo recimo različne tehnike sproščanja, potem imamo nekatere tehnike, ki jih uporabljamo predvsem v kognitivno-vedenski terapiji, kot je iskanje miselnih izkrivljenj, nadomestnih misli. Nekateri imajo zelo radi meditacijo, obstaja tudi ena metoda, ki jo uporabljamo feedback ali biološka povratna zanka. Predvsem pa je najpomembneje to, da se naučimo pravzaprav vzeti tisti čas zase. Vsak dan rabimo pravzaprav en čas, da počasi in sproti sproščamo napetost, ki se nam tekom dneva nabira. Smejmo se, počnimo stvari, ki nas veselijo, uživamo v okolju z družino in prijatelji, v današnjih časih seveda v okviru dovoljenih aktivnosti. Spanje je prav tako ena zelo pomembna stvar za imunski sistem.
Spanje so ugotovili, da vpliva na številne vnetne medijatorje. Vnetni medijatorji so tiste snovi, ki jih sproščajo različne celice v telesu in na eni strani lahko pospešujejo ali pa zavirajo vnetno dejavnost. Pri ljudeh se je izkazalo, da je ob pomankanju spanja nastanek respiratornih, se pravi dihalnih obolenj, pa tudi pljučnic ob pomankanju spanja višja. Pri živalih so pa tudi dokazali, da pomankanje spanja povzroča slabši izhod bolezni, se pravi višjo smrtnost. Priporočljiva količina spanja je nekje 7 do 8 ur dnevno, vendar so tukaj zelo velike individualne razlike. Nekateri ljudje, bom rekel, lahko popolnoma normalno funkcionirajo tudi z nižjimi vrednostmi, samo recimo okrog 6 ur dnevno. Tako, zdaj, če povzamemo vse skupaj, vidimo, da bolezen COVID-19 pravzaprav ogroža predvsem starejše in osebe s kroničnimi obolenji. Državni ukrepi so bili intenzivni, so zelo zarezali v naše življenje, ampak kažejo pozitivne učinke. Kot posamezniki lahko zelo veliko naredimo, tako za družbo, pa tudi za se. In zavedati se moramo, da ta epidemija bo minila, hkrati pa je dobro, da se iz vsake slabe stvari tudi naučimo kaj pozitivnega. Mogoče je zdaj čas, da naredimo tudi kakšne pozitivne spremembe v našem, na našem življenjskem slogu. Morda je čas za druženje z družino in nasploh za en napredek v našem življenju nasploh. Tako da, tukaj v ozadju diapozitiva vidite, kot ste verjetno opazili, to so koronavirusi, ki sem jim malo spremenil barvo in morda niso tako zelo strašljivi, lahko si predstavljamo celo kot ene sončke na nebu in, ali pa zvezdice. Tako da, pomembno je, da vsaki negativni stvari oziroma negativnih stvarih, ki se nam v življenju dogajajo, najdemo pozitivne in se iz njih naučimo nekaj dobrega. Tako, toliko z moje strani, kar se predavanja tiče. Na koncu bi edino še omenil e-posvet, namreč v zavarovalnici Generali omogočamo tudi posvete z različnimi specialisti, do katerih je pač v današnji situaciji dostop je in koliko ima kakšne težave in bi se želel z zdravnikom katerekoli specialnosti pač pogovoriti, to možnost tudi strani zavarovalnice Generali je ta možnost omogočena. Tako da tukaj imate, imate osnovne podatke, kako da lahko do teh storitev pravzaprav pridete. Dobro, zdaj bomo pa se usmerili še na vprašanja, da vidimo, kakšne pravzaprav, kakšne vprašanja ste napisali, pa bom probal še kaj odgovoriti. Tukaj prvo vprašanje oziroma eno izmed prvih, ali je alergijska astma predispozicija za težji poteg bolezni. Kot smo videli na enem izmed diapozitivov, so bolezni dihal tiste, ki lahko povzročijo težji poteg bolezni. In sem spada seveda tudi astma. Vendar pa to verjetnost, da pride do težjega poteka, lahko znižamo na različne načine. Eni so od teh so te, o katerih sem danes veliko povedal. Drugo pa seveda to, da držimo astmo tudi z obstoječimi zdravili v
bom rekel, pod kontrolo in da je astma dobro urejena. Tako da po eni strani ja, po drugi strani pa astma, če je dobro urejena, tudi ni razlog za pretirano skrb, ker če je dobro urejena, posebej bistveno više ogroženosti za vas ne bo. Potem naslednje vprašanje, ki je zapisala Tatjana, kako je z ljudmi, ki so na medrolu. Za medrol vemo, da znižuje imunski odziv. Zdaj, vemo, da poveča verjetnost za nekatere okužbe. Zdaj, kako je konkretno s koronavirusom, je težko reči. Teh podatkov konkretno nisem zasledil, vendar verjetno je verjetnost za samo bolezen ob jemanju medrola nekoliko više. Potem naprej sprašuje Sonja, kakšno je tveganje, če je oseba brez branice. Zdaj, branica je en pomemben organ imunskega sistema in zagotovo lahko rečemo, da je tveganje človeka, ki je brez branice, za vse vrste okužb večje. Spet pa konkretno pri koronavirusu vam ne znam odgovoriti, teh študij nisem zasledil, ampak zelo verjetno je tveganje više kot pri nekom, ki branico ima. Potem naprej Slavica sprašuje, kateri zdravstveni delavci so najbolj ogroženi. Zdaj, najbolj ogroženi bi na prvi pogled bili morda tisti, ki so v stiku s tistimi, ki imajo dokazano okužbo in za katere vemo, da so okuženi. Vendar morda to ni čisto res, kajti tisti, za katere vemo, tisti bolniki, pri katerih vemo, da so okuženi, pri tistih se zelo dobro zaščitimo. Najhuje je pravzaprav je takrat, ko delamo z ljudmi, za katere pravzaprav ne vemo, so okuženi ali ne. Zato v današnjem času pravzaprav smatramo zdravniki vsakega, ki pride v stik z nami kot okuženega in se zaščitimo. Z zaščitnimi oblekami, z zaščitno masko, z zaščitnimi rokavicami, očali. In na ta način poskušamo zmanjšati verjetnost, da se okužimo. Največje možnosti okužbe so tam, kjer se povzroča recimo s kakšnimi posegi, letenje teh drobnih kapljic po zraku. Naprimer, pri recimo intubaciji, pri kakšnih posegih v ustni votlini, kot so naprimer zobozdravstveni posegi in tako dalje. Te zdravstveni delavci bodo morali biti še posebej pazljivi, se bodo ukrepi sprostili in te bojo tisti, ki bojo najbolj, bom rekel, prizadeti. Potem imamo naprej eno vprašanje. Kaj je tisti moment, ki definira, da je konec epidemije? Se pravi, kdaj je pravzaprav smiselno ukrepe razrahljati, kdaj pravzaprav ponovno normalno zaživeti. Seveda, potek epidemije ne vemo, kakšen bo. Morda je ta vrh, ki ga doživljamo sedaj s 1000 okuženimi, najvišji, vendar bolj smo učinkoviti v prvem vrhu, manj ljudi se bo prekužilo v celotni populaciji in večja je možnost, da bodo sledili novi vrhovi verjetno v jeseni. Če računamo, da bo letje nekako okrilo, pravno mesto, da se v vročih tempih, kot je v Singapur, se je okužba kar intenzivno širila.
Tako da kdaj sprostiti ure je vprašanje za milijon evrov. Vemo, to je tisto glavno. Vemo, da smo v Avstriji, ki je približno v podobni situaciji, kot smo mi, počasi odločajo ukrepe sproščati. Zdaj, ali bomo mi sledili ali ne, bomo videli. Pravi trenutek ugotoviti je pa se pravim, za nazaj bomo verjetno veliko lažje rekli, ali je bila odločitev prava ali ne, sedaj je pa to nemogoče ugotoviti. Nekateri podatki kažejo, da bi ob to vrstnih ukrepih morali pravzaprav sami ukrepi trajati leto in več, da bi pravzaprav vzdrževali sistem, kar je seveda nevzdržno. Tako da do sproščanja ukrepov bo prišlo, kaj bo to pomenilo za sam razvoj bolezni, pa dejansko ne vemo. Pri španski gripi pred 100 leti je bil drugi vrh bolezni pravzaprav višji kot prvi. Tako da dejansko, kaj se bo zgodilo v prihodnosti z boleznjo COVID-19, ne vemo. Tako da to nam bo pokazal šele čas. Potem Alenka naprej sprašuje, ali je potrebno imeti alergijo še toliko bolj pod kontrolo, ker bi teoretično izbila imunski sistem. Zdaj sama alergija seveda pomeni preodziven imunski sistem na alergene, ki so pravzaprav neškodljivi. Zdaj nekih z konkretnimi podatki vam ne vem postreči, vendar dejansko, če pogledamo logično, sama alergija zaposli imunski sistem, ga obremeni in zato po logiki bi to seveda lahko tudi zmanjšalo možnost za obrambo samega telesa pred mikrobi. Vendar s konkretnimi podatki vam tukaj ne znam, s konkretnimi preiskavami tukaj ne znam postreči. Nadja potem naprej sprašuje, kakšna je skupna kapaciteta za hospitalizacijo. Se pravi, kakšne so naše zmožnosti zdravstvenega sistema, čeprav ne razumem vprašanje. Zdaj, če sem prav zasledil podatke, je kapaciteta zdravstvenega sistema približno 3 bolniške postelje na 1000 prebivalcev v Sloveniji. To je v primerjavi z ostalimi državami, recimo Evropske unije, nekje na sredini. Določene države imajo pa tukaj bistveno večje kapacitete. Naprimer, Japonska približno 3-krat, oni imajo 10 postelj na 1000 prebivalcev. Bolj kot postelje so seveda pomembna mesta na intenzivnih oddelkih in seveda število respiratorjev, ker vemo, da bolezen se da recimo relativno ugodno preživeti, če so na voljo respiratorji. Slovenija je bila epidemija približno 170, vendar moramo vedeti, da veliko od teh je bilo že zasedenih s pacienti. Zdaj so jih dobili še dodatnih nekaj 10, ne vem točnega števila v tem trenutku, vendar za enkrat izgleda, da za sedanje naraščanje epidemije, da vse skupaj kaže pozitivno in da bomo nekako lahko prišli skozi to epidemijo brez tega, da bi se zdravstveni sistem vsaj intenzivne nege zasičile. A mogoče, če tukaj se lahko umešam, je kar nekaj vprašanj še do konca. Nekaj se jih nanaša na stvari, ki so že omenjene v predavanju, predvsem glede posta,
Tukaj lahko omenim, da bo posnetek tega posveta, tega predavanja tudi objavljen na spletni strani generali.si, najboljše zavarovanje je tvoje ravnanje. Tako da bi jaz mogoče predlagal še kakšen odgovor, potem bi pa zaključil. Dobro. Je kakšen Boštjan ste mogoče kakšen posebno vprašanje še zasledil, ki bi bilo zanimivo? Se pravi, koliko časa je virus na papirju, konzerva, zelenjavi, steklovini, koliko časa ne, je prisoten? Ja, zdaj tukaj sprvo je bilo veliko vprašanj oziroma dilem o tem, koliko časa se virus obdrži na določenih površinah. Vemo, da so bile na to temo, je bilo narejenih nekaj študij, in ki so pokazale različne izsledke. Ne vemo čisto točno, dejansko od nekaj ur do nekaj dni. Zelo dolgo se je recimo obdržal na kakšnih kartonskih, na kartonih, na škatlah, tudi na embalaži, na plastiki, tudi na kovinskih delih se obdržal kar precej časa. Zelo hitro pa recimo virus, se njegova količina zmanjša, recimo ob segrevanju, se pravi ob povišenju temperature. Se pravi, se zahvaljujem, to ne bi bil zadnji odgovor. Danes, skratka, dr. Žiga Hladnik, res hvala, ker ste nam predstavil, se pravi, širši pogled te epidemije, v kateri smo se znajdeli. Torej, nedvomno lahko rečemo, da je res na nas veliko odvisno, da poskrbimo za preventivo in se mogoče izognemo pač okužbi tej bolezni. Tako da res hvala za to zanimivo predavanje. Bi pa v tej priložnosti še napovedal predavanje, ki ga bomo imeli prihodnji teden, in sicer bomo imeli webinar o izzivih malih podjetij v času koronavirusa. Seminar bo v četrtek, predavateljica bo Nina Gaspari. Spremljajte nas v okviru iniciative Najboljše zavarovanje je tvoje ravnanje. Delajte tudi naprej. Tako da, dr. Žiga, še enkrat najlepša hvala. Hvala za povabilo in vsem poslušalcem želim srečno in seveda zdravo.